Neustrezna širina dovozne ceste pri osnovni šoli Blanca ne omogoča srečanja dveh vozil, zaradi česar prihaja do zastojev na regionalni cesti in prometne zmede na samem dovozu. Prav tako je otežen dostop za šolske avtobuse. V šoli deluje tudi vrtec, kjer nekje 57 otrok ga obiskuje in tu se vsak dan pripelje tudi toliko staršev, ne, ki te otroke pripeljejo v šolo. In zares ob prihodu in ob odhodu nastane gužva, ne. Tako da se zelo težko obračajo, srečujejo in tu je potreben nov dostop, seveda dostop prihaja iz državne ceste, kjer je treba vse te projekte uskladiti z državo. Občina Sevnica je z namenom celostne rešitve prometne varnosti na območju osnovne šole Blanca pristopila k ureditvi obračališča za avtobuse, ureditev površin za vstopanje in postavitev nadstreška pri obračališču. Obračališče je faza v urejanje prometa v okolici osnovne šole Blanca. To obračališče omogoča varno obračanje avtobusa in sestop otrok iz avtobusa, je pa povezano na obstoječo dostopno cesto. Cilj je, da v prihodnosti obstoječo dostopno cesto razbremenijo dnevnega prometa, dostopa do šole in da naredijo novo dostopno cesto, ki bo navezana na novo obvoznico Blanca oziroma na nadvoz, ki bo prečkal železnico in bo ukinil nivojski prehod. Ta idejna zasnova je pripravljena pa vendar zopet moramo uskladiti projekt z Direkcijo za infrastrukturo in z izgradnjo tega nadvoza na Blanci, da bo to celovito urejeno. Obstoječe krožišče, ki pa se izvaja, pa je umeščeno tako, da se potem samo dostop uredi z druge strani in obračališče tudi v bodoče po novem dostopu služi svojemu namenu, tako kot bo v tem umestnem času. Ocvirk še dodaja, da upajo, da se v prihodnjih letih uredi tudi prej omenjeni nadvoz. Gre sicer za državni projekt urejanja železniške proge oziroma zmanjšanja prometnih nevarnosti kritičnih točk na prečkanju ceste in železnice, o katerem govorijo že dolgo časa. Tu gre za kritično točko na državni cesti in železnici, zato je to državni projekt, ki je že uvrščen v načrt razvojnih programov.